civilizacije, ki je začela pred 10.000 leti, tam nekje med Evfratom pa Tigrisom, oziroma pod iranskimi gorami Zaragoz. Tam naj bi odomačili koze in tam naj bi začeli ljudje uporabljati bilke, tam naj bi jih odomačili in od tam naprej naj bi človeštvo štartalo ta silovit zmagoslavni pohod, z katerega smo mi danes krona. 10.000 let nazaj se je nekaj zgodilo med Evfratom pa Tigrisom in se potem širilo čez Egipt, pa Grčijo, pa Rimski imperij, po drugi strani pa preko Inda, Mohenjo-Daro in naprej na Kitajsko in čez Beringov priliv v južno, centralno, severno, centralno in Južno Ameriko. To so bile mestne organizacije, to so bile mestne kulture, to so bili polisi.